Dobro jutro želim, spoštovane Ljubljančanke, Ljubljančani in drage gospe in gospodje. Včeraj smo imeli v Ljubljani proteste, tokrat nasilne proteste. Takih protestov v Ljubljani in nikjer ne odobravam in jih močno obsojam. Takih protestov ne potrebujemo. V Ljubljani živimo skupaj in spoštujemo vse različnosti. Hvala policiji za dobro opravljeno delo in pomagamo lahko vsem državljankam in državljanom, da vsi obsodimo nasilne proteste. Srečno, draga Ljubljana.